Pozdravljeni. V Domžalah so v aprilu slovesno odprli stalno slamnikarsko zbirko 300 let slamnikarstva v Domžalah. Nalogo oživitve slamnikarske zbirke si je zadal študijski krožek pod okriljem Kulturnega doma Franca Bernika. Oglejmo si na začetku prispevek z izjavo Miljana Mriniča, direktorja Kulturnega doma Franca Bernika, in pa Igorja Kuzmiča, predsednika Komisije za razvoj turizma v Domžalah. Oba sta bila tudi člana študijskega krožka. Kulturni dom Franca Bernika Domžale je bil do nedavna zgolj javni zavod za prireditvene namene. Pred leti pa smo sprejeli tudi nalogo, ki nam je zadal občinski svet občine Domžale, tudi naloge z področja kulturne dediščine. Tista zadeva, ki najbolj identificira Domžale s svojo preteklostjo, je zagotovo slamnikarstvo. Zato smo se odločili, da bomo postavili slamnikarsko muzejsko zbirko. Odločili smo se, da poiščemo strokovno inštitucijo. Gorenjski muzej iz Kranja se nam je zdel primerni javni zavod, in po pogovoru z predstavniki Gorenjskega muzeja smo se odločili, da bomo oblikovali slamnikarsko muzejsko zbirko na način dela študijskega krožka. Morda smo bili, ali pa saj jaz osebno, na začetku malce skeptičen. Nisem povsem verjel, da oblika študijskega krožka lahko prinese tako uspešen rezultat, tako uspešen efekt. In danes, ko se ozremo po tem muzeju, in če zopet sebe rečem, sam osebno, trdno sem prepričan, da smo dosegli res nek imeniten rezultat. Slamnikarska muzejska zbirka, ki je postavljena v Godbenem domu v Domžalah, zagotovo pomeni eno temeljno identifikacijo mesta Domžal s svojo preteklostjo in zato tem bolj smelo lahko zremo v prihodnost. Začetki raziskovanja v slamnikarstvu sega kar nekaj let nazaj, in to nekje v okrog 2005-2006, ko sva s kolegico Sašo Roškar začela bolj natančno, bolj temeljiteje raziskovati, pravzaprav, kaj je še ostalo o slamnikarstvu na našem območju občine, naših krajih. In seveda odločila sva se, da greva v Ihan, torej v tam, kjer se je začelo v slamnikarstvo v domžalski občini, oziroma takrat v tem našem širšem prostoru. In bila sva presenečena, koliko tega je še ostalo v naših domačijah. In hkrati pa tudi morda, koliko je pa odšlo. Nikdar več se tega ne bo vrnilo, kajti ljudje so žal, ne da bi namenoma ali načrtno to odstranjevali, ampak enostavno so rekli, kaj naj s tem pa počnemo, kaj naj s tem, kako naj se s tem ukvarjamo. In raba prostora ali obnova hiše in tako naprej je potrebovalo temu, da je vrsto predmetov o slamnikarstvu iz tega obdobja odšlo zavedno. No pa vendar, nekaj ljudi se tega spominja, sorodstvo obstaja, nekaj je tudi še ohranjenega. No in vse to sva potem na tem začetku uporabila, da sva začela zbirati konkretno podatke o osebah, o delu, kako, na kakšen način. Skratka, življenje s slamnikarstvom na našem območju. Tudi v teh letih nisva sigurno uspela in tudi kasneje, ko se je pojavilo to, da bomo širše obdelali to zgodovino 300 let slamnikarstva na Domžalskem, nismo vse obdelali še. Še vedno je tega dovolj na terenu, odkritega in pravzaprav na nek način čaka še nadaljnje raziskav in obdelave, da se bomo dokopali do vseh tistih še pravih podatkov, ki so tako rekoč pred nami in bi bilo res škoda, da to ne zapišemo, ne zabeležimo, kajti to bo pa potem res šlo za vedno v pozabo. V našem
studiju prav lepo pozdravljam magistro Tatjano Dovžan Eržen, muzejsko svetovalko iz Gorenjskega muzeja v Kranju, mentorico študijskega krožka slamnikarstvo, gospod Sašo Roškar, konzervatorko, etnologinjo na Zavodu za varstvo kulturne dediščine Slovenije, območna enota Kranj, in pa gospoda Romana Kosa, akademskega kiparja, ki je tudi zaslužen za celostno podobo stalne slamnikarske zbirke. Pa takrat takoj k vprašanjem. Vaš muzej organizira študijske krožke. Kakšen je pravzaprav cilj teh krožkov? Študijski krožki delujejo pod okriljem Andragoškega centra Slovenije in njihov cilj je vseživljenjsko neformalno izobraževanje. So izredno prilagodljiva oblika izobraževanja in to združujejo eno tako simpatično sproščeno vzdušje pri učenju z enim sistematičnim načrtnim doseganjem cilja. Zaradi tega so zelo primerni za doseganje načrtov v kulturni dediščini. Eden od študijskih krožkov seveda je tudi v Domžalah bil in kako je bilo tukaj le delo zastavljeno? Pri študijskem krožku slamnikarstvo je Kulturni dom Franca Bernika Domžale zbral krasno, čudovito ekipo sodelavcev, članov krožka in potem smo šli korak po koraku izobraževanje o tem, kako narediti razstavo, kako postaviti muzej, kako ne muzej deluje in zraven smo že praktično naredili muzej. Ne? Saša, zakaj ravno slamnikarstvo, zakaj slamnikarstvo za Domžale tako silno pomembno? Zato, ker je v preteklosti, to je predvsem v drugi polovici 18. stoletja in v 19. stoletju, se je velika večina prebivalstva Domžal in širše okolice ukvarjala s pletenjem slamnatih kit in šivanjem slamnikov. Hkrati pa je slamnikarska industrija, ki pride v Domžale nekje v drugi polovici 19. stoletja, temeljito preoblikovala tudi samo območje, mesto. Moramo vedeti, da so recimo v ožjem območju Domžal bile štiri velike slamnikarske tovarne, kjer so šivali slamnike in jih pošiljali praktično po celi Evropi in tudi drugam po svetu. Hvala. Vaša naloga, Roman, pa je bila, da kot član študijskega krožka med številnimi nalogami, ki ste jih imeli, zbirate tudi slamnike in pa ne samo slamnike, temveč tudi drugo opremo, če lahko na kratko strnete to svoje delo. Ja, zbiranje je v bistvu potekalo najprej po dveh poteh. Ena je bila, da smo pač evidentirali ostanek stare zbirke iz leta 73, ponovno oživete 93. Drugi vir pa je bil pridobivanje predmetov od naših občanov. Pozvali smo jih preko lokalnega časopisa Medija, če so pripravljeni, da nam to preko podariti, odstopiti, posoditi za našo zbirko. Moram reči, da je odziv bil zelo v redu. Pridobili smo preko unikatne predmete, veliko dokumentov, fotografij. Končno, preko pika na i, ko izboru te zbirke, pa je bila odkup privat zbirke obsežne našega občana Matjaža Brojna in potem smo prišli do velikega števila vseh raznoraznih predmetov, s katerega smo potem odbrali za to našo stalno zbirko. Hvala lepa. Še en prispevek imamo in sicer prisluhnili bomo Katarini Rus-Krušelj, prav tako članici študijskega krožka in pa izjavi podžupanje občine Domžale, gospe Andreje Pogačnik-Jarc. Urejanje slamnikarske zbirke smo se lotili tako se skupnimi močmi v študijskem krožku slamnikarstvo in sicer tako, da smo se razdelili v različne skupine in vsaka skupina je pokrivala svoje področje, naprimer skupina za besedila, skupina za pridobivanje muzejskih predmetov, skupina za oblikovanje pedagoškega programa in tako dalje. Muzejsko zbirko smo tudi strokovno obravnavali, kar pomeni, da smo po splošnih muzejskih pravilih jo uredili, dokumentirali, jo inventarizirali, pripravili katalog,
uredili lastništvo, predmete posredovali v konzervacijo in tako naprej. Najpomembnejše je to, da je Slamnikarski muzej odprt za nove predmete, čeprav glavna faza urejanja zbirke je že končana, vendar je še vedno dovolj nedokončanih zgodb, ki jih priča slamnikarstvo na Domžalskem, tako da bomo zelo veseli, da izvemo še kakšno novo zgodbo. Delo slamnikarskega krožka je potem, kar so pripravili, preseglo vsa pričakovanja, vsaj moja. To, kar danes lahko vidimo v slamnikarski zbirki, je res pravzaprav vse tisto, kar smo si dolga leta želeli, da ne rečem desetletja. Zdaj, ko je projekt pripeljan do te stopničke, kot je, je seveda treba poskrbeti, da bodo lahko ta slamnikarski muzej vsi tisti, ki si želijo in tisti, ki še ne vejo zanj, v njem izvedeli pravzaprav marsikaj novega, se učili, se lahko tudi usposabljali. To mora postati tudi nek prostor za druženje, spoznavanje, odkrivanje zgodovine Domžal, pa tudi iskanje morda kakšnih novih perspektiv. Zdaj, ko je zbirka postavljena, je seveda treba poskrbeti za to, da bo lahko vsakem trenutku na voljo vsem tistim, ki jih zanima, ki bi se radi iz nekaj naučili, ki bi radi odprli morda neko novo perspektivo muzejske dejavnosti v Domžalah. To je seveda naloga občine, da finančno poskrbi za to, da bo muzej lahko živel. Ponovno smo v studiu. Kaj obiskovalci vidijo, spoznajo, doživijo v Slamnikarskem muzeju, Saša? Mi smo si želeli to slamnikarsko zgodovino predstaviti čim bolj celostno, tako da o njej govorijo predmeti, fotografije, življenjske zgodbe, zgodbe tovarn, zgodbe ljudi. Pripravili pa smo tudi delavnice za obiskovalce, tako da lahko se obiskovalci preizkusijo v pletenju slamnatih kit in pa tudi v šivanju slamnikov. Ali je vaše delo, gospa Tatjana, v Domžalah zaključeno, kjer ste vodili ta študijski krožek, ali se v prihodnosti še kaj obeta? Ja, študijski krožek se zaključi na muzejski poletni noči 16. junija, tako na bolj slavnosten način, potem pa, ker smo prijatelji, bomo verjetno še kaj naredili. Ja, pa še zadnje vprašanje za gospoda Romana. Zanima me, kako je z obiskom v tem mesecu dni, odkar je pač ta muzejska zbirka odprta? Obisk je, bi rekel, nad pričakovanje, še bolj nad pričakovanje se podzivi. Nad pričakovanje pravim zato, ker nismo še nič posebnega naredili za promocijo tega muzeja. Ko bo še to, pa se ne bojim, da bi se ta trend ne nadaljeval. To so seveda izjemno dobri obeti za prihodnost, sicer pa se zgodba o slamnikarstvu nikakor še ni končala, tako da na Domžalskem oziroma Domžaleh čaka še veliko dela in izzivov.